Lepo pozdravljeni v še eni izredni izdaji oddaje Aktualno. No, protikorupcijsko poročilo je dodobra razburkalo našo mestno občino Slovengradec in tudi zato so se ravno v tem trenutku sestali župan mestne občine Slovengradec gospod Andrej Čas in še ostalih 7 županov Koroške, ki so ustanovili skupni medobčinski organ. Verjetno se sprašujete torej, zakaj so se sestali. Zato, ker Lidijo Požgan, zdaj mimo grede vodja organa skupne občinske uprave Koroška, močno obremenjuje to poročilo protikorupcijske komisije, iz katere je razvidno, da je torej ravno gospa Požgan rokovala z razpisi, ki so kasneje botrovali k temu, da so zaposlili Zanoškarjevega sina, torej Matjaža, Marka Zanoškarja. No, naš župan ocenjuje, da so očitki omajali zaupanje do Lidije Požgan in je nazadnje tudi vrgli grdo, slabo luč na mestno občino Slovengradec, zato je tudi predlagal njeno razrešitev. Kaj na to poreče ostalih 7 županov v tem trenutku še ni znano, no po neuradnih informacijah sem izvedela, da pravzaprav razrešitvi niso vsi najbolj naklonjeni. Ob koncu oziroma pred izjavami župana in ostalih županov vam moram zaupati tudi to, da je brško ne vse to možno zgolj v Sloveniji, ampak poročilo protikorupcijske komisije ni pravno formalna podlaga za razrešitev. Zdaj pa poglejmo, kakšne so torej izjave. Na današnjem sestanku smo se srečali župani občin, ki sodelujejo v skupnem občinskem organu Koroška in soglasno smo sprejeli sklep, da predlog, ki ga je podala mestna občina Slovengradec, o razrešitvi vodje tega organa ni izvedljiv. Vsa razmerja med zaposlenimi v tem organu in sedežno občino Slovengradec se bodo reševala v skladu z zakonom o javnih uslužbencih in zakonu o delovnih razmerjih. Predlog o razrešitvi gospe Lidije Požgan iz mesta vodje organa skupne občinske uprave Koroška, kot smo lahko slišali pravkar župana, torej ni možen. Možen bi bil le v primeru, če bi se gospa Požgan strinjala z razrešitvijo, no na kar pa seveda sama ni pristala. No, seveda sem želela predočiti tudi drugo plat medalje, torej dobiti izjavo od gospe Lidije Požgan, vendar se nažalost ne javlja na noben novinarski klic. Trenutno je menda na sestanku in se na torej svoje delovno mesto danes več ne bo vrnila. Ali star slovenski pregovor, da kdor molči sedmim odgovori, drži tudi v tem primeru, pa je najbolje, da presodite kar sami. V tem trenutku le še srečno. Oddajo nadaljujem z vprašanjem počitniškega doma Fiesa, kateri lastnici sta mestna občina Slovengradec in občina Mislinja. No, najemnik doma je v tem trenutku center za socialno delo, v kateremu pa sta občini pred dnevi predlagali sporazumno razvezo pogodbe. Center za socialno delo pa prenosu pogodbe nasprotuje, je zapisano v sporočilu za javnost, katerega sem prejela od strani mestna občina Slovengradec na tanko včeraj. No, najprej sem o tem vprašanju oziroma tej zadevi spregovorila z županom mestna občina Slovengradec, gospodom Andrejem Časom. Glede torej počitniškega doma Fiesa, včeraj smo dobili sporočilo za javnost in sicer, da želite prenesti torej to pogodbo na Spotur iz Centra za socialno delo. Sama sem bila prisotna na torej seji Sveta zavoda Centra za socialno delo, ko je predstavnica torej mestne občine Slovengradec prinesla to pobudo iz vaše strani na mizo. Center za socialno delo oziroma predsednik in ostali so se takrat soglasno sprejeli, da bodo o teh stvarih torej odločali na naslednji seji, a vendarle je bilo torej zapisano na vašem sporočilu za javnost, da ne razumete, torej zakaj nasprotujejo, Center za socialno delo nasprotuje vašemu stališču in pravzaprav pri tem ne argumentira zakaj. Gospod Balant, predsednik, pa me včeraj po telefonu dejal, da niso nikoli torej uradno tem odločali, dobili so le predlog sporazuma, torej zakaj takšna izjava? Ne vem, mi smo imeli v zadnjem letu več pogovorov z direktorico in smo se o tem pogovarjali. Zakaj ni uvrstila tega na dnevni red, ne vem, zato sem tudi sam naročal predstavnici lokalne skupnosti v Svetu zavoda, da naj izpostavi to točko in naj jo v prihodnih dneh uvrstijo tudi na dnevni red. Očitki, da boste s tem dejanjem najbolj škodovali socialno šibke, kako komentirate? So brez osnove. Treba razčistiti z osnovno dilemo. Dom je občinski, ni državni in občina mora odgovorno upravljati z svojim premoženjem. Torej, kakršnokoli bodočo investicijo še vedno krije občina Slovengradec in Mislinja. Kaj torej s tem dosežete, če predate Spoturju? Tudi zdaj smo krili vse investicije. Tako je. In kje je potem prednost, da predate Spoturju? Tako kot smo navedli, v preglednosti, v upravljanju, v boljše izkoriščenosti. Kako pa na enako vprašanje odgovarja predsednik Sveta zavoda Centra za socialno delo, gospod Boris Balant? Poglejmo. Ja, najlepša hvala za vprašanje.
Res je, mestna občina Slovengradec z podpisanim županom mestne občine je poslala preko svojega predstavnika v svetu zavoda dokument in sicer predlog za sporazumno prekinitev pogodbe o upravljanju počitniškega doma v Fiesi na našo sejo in sicer to je bilo 28.1. tega leta. Mi o vsebini dokumenta na seji nismo razpravljali. Glavni argument, zakaj o tem nismo razpravljali, je, ker pač smo imeli, bi rekel, kadrovsko sejo, v kateri smo poslušali predstavitve kandidatov za direktorja centra, direktorja zavoda in kot veste, zaradi zapletov pri izpolnjevanju pogojev direktorja na nazadnje še nismo izbrali. Sprejeli pa smo sklep glede tega dokumenta, predloga mestne občine, da bomo opravili razpravo o vsebini dokumenta na naslednji seji, ki pa bo v zelo kratkem, takoj kot pač dobimo neke druge pravna mnenja iz ministrstva. Torej, konkretno se nagibate k prenosu ali nasprotujete, torej v sporočilu za javnost je bilo napisano, da nasprotujete temu prenosu, torej kljub temu, da niste imeli neke uradne seje, brez da znate argumentirati, torej zakaj nasprotujete? No, poglejte, prvič, kar je sejo, smo imeli uradno, nismo pa sklepali o tem vprašanju, kot je uvodoma v tem sporočilu za javnost napisano. Sporočilo za javnost je sporočilo za javnost, ki jo je dala mestna občina in župan. To je ena plat medalje. Zdaj, zanimivo iz tega sporočila za javnost je razlog, zakaj se prenaša ta objekt iz upravljanja centra za socialno delo v javni zavod Spotur, ki je lastnik, katera lastnica je mestna občina Slovengrad in sicer pravi, da je glavni razlog potreba po večjem investicijskem vlaganju. No, naj povem, da center za socialno delo upravlja z počitniškim domom Fiesa od leta 2002 in po pogodbi, katera je sklenjena med mestno občino Slovengrad, občino Mislinja, ne nazadnje moramo vedeti, da je tudi občina Mislinja solastnica tega objekta in upravljavce v Centru za socialno delo, v pogodbi pa je določeno, da skrbi za vzdrževanje najemojemalec, torej Centra za socialno delo in lastnici obe občini. In konkretni podatki kažejo, da je Centr za socialno delo v več kot desetletnem obdobju vložil vsa amortizacijska sredstva kot vzdrževanje objekta, to je znesek v višini 78.000 in še nekaj evrov. Obe lastnici pa sta v tem času vložili 11.000 in še nekaj. Torej, vidimo razmerje vlaganja in po že obstoječi pogodbi je prav tako možno, da lastnik vlaga v objekt, saj je objekt njegov. Glavni razlog, ki ga je razbrati iz sporočila za javnost je, da bo potrebno večja investicijska vlaganja v prihodnje. In to je tudi eden izmed razlogov oziroma razlog, ki je naveden v predlogu sporazumne prekinitve najemnega razmerja. Ampak, kot rečeno, nobene potrebe ni za to, da bi lokalna skupnost, v lokalni skupnosti obe vlagali, da se pogodba razdre, zaradi tega, ker ta pogodba, ki sedaj velja, to omogoča, ne da omogoča, pravzaprav predpisuje, kdo je tisti, ki vlaga. In kot rečeno, s podatki postreženo, v zadnjih letih je večji del investicijskega vlaganja opravo najemojemalec, to je Center za socialno delo. Seveda se tu navajajo še neke primerjave z nekim drugim počitniškim centrom, letovanjem. Naj povemo, da Center za socialno delo ni njegova osnovna dejavnost, tržna dejavnost, tako kot je tržna dejavnost tistega, s katerimi primerjamo. In tudi cene niso primerljive. Je pa prav gotovo za vse, ki so letovali in ki letujejo v počitniškem domu Fiesa preko Centra za socialno delo, zagotovljena vsa varnost. Ker v sporočilu za javnost tudi piše, da pri odločitvi za spremembo lokacij sta bili ključni dve postavki, varnost učencev in zdravstvena oskrba. Vemo, kateri predpisi določajo, kaj je potrebno zagotoviti, če želiš skupino otrok odpeljati izven šolskih objektov in poleg zdravstvene oskrbe je zagotovljena do sedaj bila in bo zagotovljena tudi v prihodnje vsa varnost na kopališču, kajti zakon o varstvu pred utopitvami določa, katere pogoje mora imeti kopališče, da je lahko sploh kopališče odprto. To pa pomeni, da mora poleg zagotavljanja reševalcev imeti tudi reševalcev na kopališču, imeti tudi vso ustrezno opremo, ki bi jo ti reševalci in osebi
osebje potrebovali za zanuditi pomoč otrokom. Torej, varnost prav gotovo ni bila nikoli vprašljiva, kadar so otroci letovali v počitniškem domu Fesa. Res pa je, da bi lahko bil dom bolje opremljen, primerjajo se na neki drugi lokaciji, da so boljša igrala, da je notranje bazen, ampak kot rečeno, lastnik je tisti, ki mora pravzaprav povedati, kaj s svojim premoženjem želi in na kak način ga želi razvijati. Še zadnje vprašanje, no gledalci že vedo, da sem župana že povprašala, torej, kako komentira očitke, sprašujem tudi vas, če torej, vi tako mislite, da bodo torej, s tem dejanjem, ko se prenese počitniški dom Fiesa na Spotur, na nek način najbolj oškodovani socialno šibki. Kako komentirate torej, te očitke, ki so se že lahko slišijo torej, po Slovengradcu? Lejte, Centr za socialno delo je z svojim programom poskrbel za več kot 600 otrok, ki so letovali v preteklih letih. Zdaj, Centr za socialno delo se je za izvajanje svojih programov v FIESI prijavilo tudi na različne razpise, ki so namenjali sredstva za vzgojo, za izobraževanje otrok s posebnimi potrebami. In te razpisi so bili preko zavoda za zdravstveno zavarovanje. Preteklih letih je bilo skoraj malo manj kot 100 otrok iz tega naslova namenjenih v raznovrstne kolonije in nisem prav prepričan, če lahko javni zavod, katerega pač dejavnost je namenjena nekaj drugega, kot pa zagotavljanje socialne varnosti šibkim in ne nazadnje tudi ostalim otrokom naše občini zagotovi enake pogoje za letovanje teh otrok. Ja, kar nekaj epilogov sledi v prihodnih dneh, tako bomo izvedeli po točko prvo, ali gospod Juri Šuromečnik izpolnjuje pogoje iz razpisa za prosto delovno mesto direktorja Centra za socialno delo Slovengradec in po točko 2, ali bo svet zavoda Centra za socialno delo pristal na sporazumno razvezo pogodbe o upravljanju počitniškega doma Fiesa. Seveda vas bomo o tem ažurno obveščali v tem trenutku, le še srečno.